Ja, predvsem mi da pogum in pa velik okvira, znotraj katerega se lahko gibam kot podjetnica. Ne bi, ampak bom. Potem finance in pa marketing. Definitivno to neko odločnost, da si upaš začeti oziroma nadaljevati. Meni se zdi, da tudi neko idejo, da hard work pays off, da pač če vlagaš neko delo v neko idejo, da se bo potem izkazalo, da je vredna tvojega časa in tvojega truda. In pa ja, kot sem že prej omenila, pogum. Mislim, še naprej bom ostala podjetnica, čeprav še vedno kar težko izrečem to besedo, videti stvar podjetnica, še vedno se ne vidim kot podjetnica zares. Drugač pa bom nadaljevala z agencijo in pa imam že nove ideje o poučevanju nastopu pred kamero.